ste lačni. Potrebujete nekaj za vaš imunski sistem in to sploh v teh COVID časih. Mogoče vam je pa padel sladko. Nekaj udarnega. Nekaj sočnega. Pa potrebujete nekaj sladkega. Lahko. Potem imamo za vas pravo rešitev. Kaki.si! Stotno naravni. Brez škropiv. Naravnost iz Istre. Izjemno okusni. Super akcija! Kupi 4 kakije, mi ti damo 2! In ne pozabite, zaloge so omejene. Kaki! Zatoprite na kaki.si. Kaki.si!